kjer orodje vam bo bolj pasalo, ne? Ja. Kako globoko? Tak globoko, koliko so rasla. Čekaj, če gremo tu pogledat na najinih sadikah. Vidiš, tukaj se prve korenine začnejo, ne? Ja. Torej, drevo ne sme biti bolj globoko posajeno kot to. Ker pol pride do gnitja koreninskega vratu, pa propade sadika, ne? Ja. Drevo ni zelenjava, ne? Ja, ja. Drevo, ko sklije, če si predstavljaš, je na te točki sklilo v korenine, tu pa rast. In zdaj samo to upoštevaš, ne? Torej, ko sadiš, da ne pregloboko, je skoraj lajši, da je še zgorna koreninica zunaj, aha, pa da je pregloboko. Aljaš, ali si rudar ratal? Bitcoine rudarim. To je naložba, ko se bo zeher povrnala. Veš, koliko bo Bitcoin ogolj. Tala pa popolna luk nazaj.